Pozdravljeni, dragi gledalke in gledalci. Lahko bi dejala, da zgodba mojega današnjega gosta priča o tem, da v življenju lahko skoraj vse dosežeš, če delaš tisto, kar te res veseli. Njega je prevzela filmska ustvarjalnost. In kakšna je bila ta pot od Kleti in Kozolca do sodobnega, mednarodno uspešnega studia Vrtinec? O tem bomo govorili v današnji oddaji. V studiju pozdravljam Primoža Kastelica, direktorja in producenta studia Vrtinec. Lepo pozdravljeni, Primož. Dobar dan, želim tudi vam. Ja, resnično, vaša zgodba, čeprav zveni, da je dolga, v bistvu ni zelo mlad fant, ste si upali in zašli v ta svet filmske ustvarjalnosti, čeprav v tistih najstniških, srednješolskih letih ste razmišljali o drugem, kot sem prebrala, o kemiji, ekonomiji, vendar niste obstali, čeprav ste jo študirali v svetu ekonomije. Res je. Jaz sem se na predavanjih, moram iskreno povedati, dolgo času. Vedno sem bil radoveden in ta radovednost me je vodila tudi do filmske produkcije. Ustvarjati sem začel pri mojih 20-ih, 21-ih letih. Moram reči, da na začetku so bili koraki izredno težki, zato ker v Sloveniji na tem področju je bilo pomankanje znanja, ne? In tako da se je bilo treba upirati na tuje vere, sploh v začetnih investicijah, jaz se spomnim primera, ko smo začeli, sem poklical Mita Trefalta, on je bil takrat urednik, mislim, da razvedrilnega programa na televiziji Slovenija, ne? In on se je odzval na moj klic in me je povabil na televizijo Slovenija. To je bil moj prvi stik s res pravo televizijo. Pelal me je v te velike sobane, kjer so imeli ogromno aparatur in tehnični sektor, seveda ti fantje noter, ki so delali, so mi povedali, veš, fant, ko boš pa imel vso to sobano vseh teh čudežnih aparatur, ki se tukaj nahajajo, ne, takrat se boš pa lahko začel ukvarjati s to dejavnostjo. Ampak, kakor sem že prej rekel, radovednost me je vodila naprej, vzel sem tujo literaturo, preberal članke in ugotovil, da se da tudi z bistveno manjšo tehnologijo in na bistveno bolj racionalen način konkurirati tem velikim konglomeratom. Našel sem prvo digitalno montažo, slednjo sem tudi s prihranki in z ustvarjenim delom tudi nekaj s pomočjo staršev kupil in začeli smo delati prve oddaje. Torej, moraš si upati predvsem, bi lahko temu rekli, in strmeti k temu cilju, pa je vse možno. Vse je možno, biti moraš drzen, jaz lahko tudi zase povem, da sem kar nekaj časa hodil po robu, ampak brez tega ni uspeha. Prebirala sem tudi to, da ste vaš prvi samostojni film posneli v umobolnici. To drži? Drži, res je. To je bilo, mislim, da leta 96, v začetki sodelovanja s televizijo Slovenijo, sem dobil projekt za realizacijo. Mislim, da je pri njemu sodeloval še ves sodelovec Sebastijan Ajdišek. Z njim skupaj sva snemala kratek 30-minutni film o takratni podobi umobolnice, mislim, da se imenuje Hrastovec. Ta umobolnica je bila stacionirana v eni graščini, razpadajoči graščini na Štajerskem. In tako se je vse ta zgodba začela. Ja, v vseh teh letih, ki jih je kar nekaj, čeprav ste še vedno mladi, je nastalo zelo veliko filmov, dokumentarnih, izobraževalnih, igranih in tako dalje. In uspelo vam je s temi filmi, ne le v slovenskem prostoru, ampak prodreti tudi na tuji trg. To pa ni tako preprosto. Seveda ni preprosto. Sama produkcija filmov je proces. Proces, katerega udejanja producent s svojimi sodelovci. Zdaj, odvisno, kakšne sodelovce zbereš, kakšno medijsko strategijo že v samem štartu narediš, potem predvsem je tudi dosti odvisno od finančne konstrukcije projekta. Vse te, bi rekel, pritekline, ki morajo biti medsebojno povezane, jih moraš uspešno udejanti, da lahko prodreš tudi ven.
Pa če se omejiva samo na bolj sveža zadnja leta, če temu tako rečem, kar nekaj vaših filmov je odmevnih bilo tako v medijih, med ljudmi, kot tudi v strokovni javnosti. Pa če se omejimo, meni je bilo zanimivo, ko sem prebirala o vašem filmu, dokumentarno igranem filmu o bazoviških žrtvah. O tem veliko slišimo v medijih, mi, ki smo odmaknjeni od Primorske, nekako ne živimo toliko te bazovice, slišimo pa veliko. Zanimivo mi je bilo to, da ste vi s tem filmom o bazoviških žrtvah uspeli zainteresirati italijansko javnost, ki ga je zelo dobro sprejela. Je ta film kljub vsemu pričevanje fašizma nad ljudmi tam? Seveda, da je. Mi smo v tem filmu ohranili zgodovinska dejstva. Ta zgodovinska dejstva smo pričarali na tak način, da smo rekonstruirali zgodbo, ki se odvila pred 80 leti, od same aretacije četvorice slovenskih domoljubov do zasliševanja, do mučenja, obsodbe in konec koncev tudi končno ustrelitve. Ta film je bil sprejet na italijansko nacionalno televizijo, ne? Uh-huh. Je pa žalostno, da se ta film ni predvajal na slovenski nacionalni televiziji. Ne? Tukaj jaz ozadja ne poznam, ampak dejansko... Ste poskušali, ste jim ponudili naši slovenski nacionalni televiziji? Seveda smo, ampak zanimivo, ne? Odzvala se je takoj komercialna televizija Pop TV. Ne? Medtem, ko se pa nacionalna televizija na našo ponudbo ni odzvala. Ne? In še danes ni bil predvajan. Še danes film ni bil predvajan na nacionalni televiziji, jaz pričakujem, da vendarle bo predvajan, ne? Ampak zaenkrat še čakamo. Ne? Premiera pa je bila v Trstu. Tako je. Premiera je bila v Narodnem domu v Trstu. Narodni dom je tudi simbol, simbolizira prvo vstajo, prvi pogrom nad slovenskim življem v takratni Italiji, ker so Narodni dom zažgali. Italijanski fašisti so ga zažgali in tako se je vsa ta zgodba italijanskega nasilja nad slovenskim življem v takratnem Trstu nadaljevala še naprej. Ne. So bili v občinstvu zamejski Slovenci ali tudi Italijani? Občinstvo je bilo mešano. Bilo je dosti prepoznavnih osebnosti, zamejskih Slovencev. Recimo med publiko je bil tudi gospod Pahor. On je starosta poznavanja teh problemov med Italijo in Slovenijo. Pa tudi dosti drugih diplomatov, običajnih ljudi, zamejcev, tudi Slovencev. Zanimivo. Je bila pa dvorana prepolna. Upamo, da ga bomo videli tudi na naši nacionalni televiziji, če so ga Italijani že dvakrat na njihovi. Ampak to ni edini film, ki nekako govori o teh časih, pa tudi ne edini film, ki govori o Italiji in Sloveniji. Tudi film o stoletnih odnosih med Slovenijo in Italijo je bil zelo dobro sprejet v Italiji. Se ne nazadnje ste dobili tudi nagrado občinstva na festivalu mednarodnem v Trstu. Ta je pa bil v Sloveniji sprejet. Je bil. Ta film je bil predvajan dvakrat na nacionalni televiziji. Obakrat je beležil preko 100 000 gledalcev, kar je svojevrsten uspeh, glede na temo. Ne. Je pa bila tudi realizacija tega filma je bila izredno zahtevna, ne? Ker smo mogli pridobiti še živeče priče, določene prizore tudi rekonstruirati. Ne? To pa vse pomeni svoj čas in pa veliko znanja in pa finančnih sredstev. Ne? In kako se, da bi naši gledalci bolje razumeli, lotevate enega takšnega dokumentarnega filma, v katerem morate vse to upoštevati, kar ste sedaj rekli, verjetno vi kot producent, direktor, pogosto tudi snemalec in montažer, ne počnete tega? Veste, prvo je pobuda, ne? Prvo je dejansko sinopsis. To je prvi input podatkov. Jaz se odločam ponavadi na osnovi sinopsisa in pa scenarija. Moram biti tukaj čisto iskren, ne? Po scenariju, po prebranih 5-6 straneh, je že lahko ocenjen projekt. Ali je primeren za realizacijo ali ni primeren za realizacijo. Ne? So pa, je pa odvisno od zanimivosti same zgodbe. Ne? Jaz se odločam pač po svoji presoji, moram imeti pa zato tudi določene argumente strani avtorjev. Ne? Uh-huh.
In kot sem že prej omenil, pomembno je, da se naredi v štartu celovito finančno konstrukcijo, šele potem lahko sestaviš neko sliko, ki te lahko pripelje vnaprej do končne realizacije filma. Ampak sestaviti finančno konstrukcijo pa zagotovo ni najlažji del posla. To je glih en najtežjih delov posla, ne? Ker tukaj moraš biti izredno natančen. Ne? Tukaj ni možnosti za napake, tukaj ni možnih odstopanj. Sploh ne v zadnjem času, ko se Slovenija sooča z veliko gospodarsko krizo in ko investitorji pričakujejo tisti najboljši rezultat, najvišji možni izplen, ne? Ki je posledično lahko deležen strani filma, strani uspešne distribucije. Tako da to so dejansko res zelo, zelo zahtevne stvari in zahtevajo celovit pristop. Zagotovo takšni, če jih tako imenujem, kulturni projekti niso tisti, ki prinašajo zelo veliko denarja, s katerimi bi lahko obogateli, če tako bolj plastično prikažem. Verjetno delate tudi s podjetji. Ja, imate čisto prav tukaj. Ne? Kle neke eksistence z kulturnimi projekti ni možno ustvariti. Ne? Mogoče za določene posameznike, ki so mnogokrat uspešni na razpisih, ne? Ja. Za mene osebno te možnosti ni. Ne? In potem takem se je potrebno povezovati z gospodarstvom. Vemo pa vsi, da je tudi na področju gospodarstva, da je velika kriza. Da se malo kateri menedžer odloča za finančno injekcijo projektu, ki mu naprej že ne ponudi določene projekcije plusa za njegovo podjetje. Ne? Konkreten primer recimo, ne vem, če nekdo iz farmacije investira v projekt 10.000 enot, ne, pričakuje, da mu bo post festum po uspešni distribuciji filma prineslo to določen ogled, ali pa, ne vem, povečano prodajo zdravil. Ne? Tako da to je vse s tem danes povezano. Ne? Ni preprosto, ampak ne. Da bi lahko sodeloval tako ali drugače z gospodarstvom, torej se je treba najprej dokazati s kakovostjo. Verjetno, en začetnik mora začeti nekje drugje, se dokazovati, ne ravno tam, kjer je največ denarja. Ja, tako je. Reference so poslanstvo. Brez referenc danes ni več možno prosperirati. Ne? To je nujno zlo, to je dejstvo. In samo z dobrimi projekti ustvariš pač dobre reference in s temi referencami se lahko deklariraš kot nek uspešen producent. Ne? Sicer v nasprotnem ne. Vi se pred leti niste dokazovali z diplomami, magisteriji in doktorati, ampak ste se lotili dela in verjamem, da v prvih letih niste pričakovali ne vem kakšen dobiček. Ne, veste, iskreno rečeno se tudi danes ne pričakujem ne vem kakšen dobiček. Ne. Je pa res, da sem bil, parkrat sem pokukal čez ocean, bil sem v Ameriki ne, in tam sem spoznal, da ljudi ne cenijo po izobrazbi, pač pa jih cenijo po svojem znanju, po svojih storitvah, po referencah. To se zunaj ceni. Ne. In se mi zdi, da imamo doma napačen način ocenjevanja kadrov, ne, njihove sposobnosti. Kako pa mladi v filmski ustvarjalnosti, torej mladi režiserji, snemavci, montažerji, producenti, vse kar sodi v ta del, prihaja ta mladi val v Sloveniji, je to nov pristop, lahko pričakujemo kaj drugače? Ja, se ta nov pristop se že udejanja. Ne. Mladež je zazrta tudi v tuje trende. Ne. Konkurira lahko tudi tujim produkcijskim hišam. Imeli smo na zadnje par primerov uspešnih zgodb, uspešnih filmskih zgodb. Ne. Naj samo izpostavim recimo film s Pisma svetemu Nikolaju. Režiserja, pardon. Praha? Ne. Dabar. Ja, mi je ušlo zdaj iz glave. Ja. Skratka, ta film je bil izredno dobro sprejet, ne, doma in v tujini in jaz lahko govorim že v evropskem Hollywoodu. Ne.
No, tudi vaši filmi so dobro sprejeti v tujini, če sedaj ne govorimo izključno o dokumentarnih, tudi igrani filmi so nastali v produkciji Studija Vrtinec in če se dotakneva samo odmevnega igranega filma Prvi dan piščali, mislim, da je naslov, ne, ki se podaja v to kameno dobo, celo na Kitajskem ste bili deležni pohvale strokovne žirije. Ja, zanimivo, ne? Več pohval smo prejeli v tujini kakor doma, ne? Čeprav je to naša dediščina, naša slovenska dediščina, na katero bi mogli biti izredno ponosni. Ne? Ker s tako dediščino si lahko ustvarjamo promocijo v tujini. Ne? In tega se seveda mi premalo zavedamo. Ne? To so naši, če se smem izraziti, bomboni. S te bomboni bi mogli res delati na način, na dostojen način. Ne? Tukaj ste izhajali iz teh arheoloških spoznanj, izkopavanj, ki smo jim priča zelo veliko v Sloveniji in nadgradili v igrani film? Da, osnova je bila, ne, so bila pričevanja arheologov. Ne. Mi v Sloveniji imamo zelo, zelo dobre arheologe, ki so našli do sedaj že precej arheoloških najdbin. Med njimi je tudi recimo prva šivanka, pa prva piščal, ne? Teh je kar nekaj. Ne? Tako da v tej prvi piščali je zanimiva zgodba, nastala je po ideji Jadrana Strleta, scenarista. On mi je prvi pisal, se spomnim pred leti, o tej piščali pač, ne? Da so jo najdli na Cerkljanskem, da je izredno zanimiva, da potekajo raziskave v tem, ali je bila res to prva Neandertalčeva piščala ali ni bila. In mene je seveda to potegnilo, ne, vsa ta radovednost, ki je v meni, me je potegnila k realizaciji in nastal je film, ki je bil distribuiran široko v svetu, prav tako deležen pozornosti strani akademske sfere. Ne. Film je svojevrsten premik tudi na področju udejanjanja dokumentarno-igrane produkcije v Sloveniji. Ta je bila do včeraj še za nas skoraj da neznana. Danes, ko se oziramo po tujih programskih schemah po National Geographicu recimo, ne, se je začelo udejanjiti ta princip produkcije tudi pri nas. Ne. Je pa izredno zahteven. Zahteven, vendar gledalcu bistveno bolj razumljiv. Zagotovo, ker tukaj imamo upletene tudi znanstvenike, ki na poljuden in razumljiv način razložijo to zgodbo o nastanku te piščali, na kakšen način je nastala in ob kakšnih priložnostih se je uporabljala. Ne. Zvoki divjih bab, to je nadaljevanje tega filma? Da, to je nadaljevanje. Mi smo prvotno smo naredili film, igrani film, kratki igrani film o Neandertalčevi piščali. Z temi igranimi sekvencami smo pač rekonstruirali zgodbo iz obdobja paleolitika, kako je do te piščali prišlo, kako so Neandertalci prve zvoke iz nje izvabili. Ne. Kasneje pa smo film nadgradili še na poljuden način z pričevanji znanstveniki, tako da bi imeli tudi naši najmlajši ali pa ne vem, šolari recimo, da bi potegnili največ informacij iz tega filma. Ne. Ja, še kar nekaj filmov je samo delček, seveda, iz vaše produkcije ste prinesli tudi nam, ampak zdaj mi gre v mislih, se spominjam odmeven, na morda drugačen način je bil pa tudi film oziroma trilogija, romska trilogija z Dorinom, ki ste jo delali, kaj se sedaj dogaja. Je ta Roma 3 dosegel konec ali boste nadaljevali tu še kaj? Aktualna je ta problematika vedno, ne? Ja, tukaj moram izpostaviti Filipa Robra Dorina. On je res zadnja desetletja spremljal romsko problematiko in mislim, da je eden izmed evropskih avtorjev, ki je na najbolj dosleden način prikazal vso to kronologijo 30-letnega sobivanja z Romi, ne? Tukaj zgodba še, seveda še ni zaprta. Ne. Mi se nadejamo, da bo zaživel tudi četrti del čez leta, mogoče bo ob četrtem desetletju,
spremljanja romske problematike. Prva tri filma so bili prva tri desetletja, ne? Tako je, ja. Mislim, da je nastal prvi film Opera Roma leta 82. Še spomnim se, da sem si jaz ta film ogledal celo v kinu, v takratnem kinu JLA, je bil predvajan. Mislim pa, da sem sedel z mojim starejšim bratom med samimi Romi, no. To mi je ostalo v spominu. Ja, pa, če, da nama ne zmanjka časa, rada bi se dotaknila še enega projekta, ki ste ga uspešno zaključili minuli mesec. Veliko dela, veliko energije, verjamem tudi financ je bilo vloženo v ta projekt, v to spletno stran, spletni portal. O čem govorimo? Nam predstavite ta projekt malo bolje. Lahko, ja. Lejte, glede na to, da so se otežile razmere sofinanciranja filmske produkcije v Sloveniji, pa tudi v Evropi, smo se odločili za en korak naprej. Namreč, nam je v interesu, da postanemo čim bolj samostojni in neodvisni od domačega tržišča. In tukaj smo zadnjih nekaj let razmišljali o projektu, ki nas bi potegnil ven iz tega. Potegnil ven na široko, v tujino, v medmreže. Ne? In na mojo pobudo smo lansko leto začeli razvijati spletni portal. To je nova spletna agencija, novo spletno tržišče, ki bo omogočalo avtorjem posnetkov, da svoja dela participirajo, svoja audiovizualna dela participirajo na naš portal. Istočasno pa bo naš portal omogočal tudi agencijam, da bodo odkupovala ta material. Seveda, to je brez poplačil nadaljnjih licenčnih pravic. Ne? Ob tem pa bodo lahko avtori pridobili 50% izplen od prodaje. To se pravi, po eni strani različni avtori, ki se, tako kot vi na začetku, ukvarjajo z snemanjem, morda tudi fotografijo? Tudi, ja, to je vprašanje na mestu. V zadnjem času razvijamo seveda tudi možnost participacije fotografij in pa umetniških grafik. Projekt s tema novima dvema storitvama bo v polnosti zaživel prihodnji mesec in tukaj si tudi pričakujemo potem nekako zaokrožiti to zgodbo celovite ponudbe, da bo lahko recimo ena agencija, ki išče materiale, šla na naš portal, si pridobila posneto gradivo, fotografijo ali pač grafiko, po želji. Torej, to je priložnost tudi za mlade, tudi starejše, leta niso pomembna, ustvarjalce, tiste, ki jih zanima to področje, ki začenjajo, ne vem, ki se ne znajdejo v današnjem času. Zagotovo, da je. Ne. Tukaj dejansko lahko s svojimi deli iz naslonjača prideš do zanimivega finančnega izplena. Ne. Je pa dejstvo, da je to perspektiva, da se na vseh področjih sedaj najbolj odejanjajo ravno tista dela, ki so bazirana na internetni prodaji. Ne? In tega se moramo zavedati. Tukaj je mogoč preboj za mlade, zagotovo, in za starejše. Je pa imeti potrebno drznost in pa tisto, uložiti je potrebno tisto prvo energijo za zagon. Pa sva spet pri tem, kar sva govorila v začetku. Možnost in priložnost ne le na tem področju je, samo moraš si upati, moraš vložiti trud, energijo in ne sedeti doma in čakati z diplomo v žepu, kaj se bo zgodilo. Važen je motiv. Ne? Motiv ti pomaga k preboju. Ne? In jaz apeliram na vse avtorje, na vse tiste ljudi, ki imajo materiale, ki imajo dobre materiale, profesionalno posnete, naj jih participirajo na našo novo spletno stran. Naj probajo. Ne? Res tisti prvi korak je res težak, ne? Ker se ustrašiš s pravili igre, z tehničnimi parametri. Ampak dejansko ta portal je najen tako uporabniku prijazno, da si po preberanju, ne vem, dveh, treh stavkov lahko že toliko pomaga, da lahko enostavno participira svoje dela na portalu. Zanimivo. Primož, kaj pa je sedaj vaš novi izziv? Dobro, portal mora zaživeti, še dopolnjujete ga, kot pravite, s fotografijami in grafikami, ampak prepričana sem tudi, da na področju
filmskega ustvarjanja, tako kot ste to počeli minulih 20 let, ne mirujete? Ne, sploh ne. Zdaj, če izpostavim res ta spletni portal, ne, tukaj nas čaka še ogromno dela. Tukaj je potrebno vložiti ogromno sredstev in pa znanje v promocijo. Ker brez promocije te danes na spletu ni. Kakor vemo, imamo par milijard spletnih strani, ne, in če nimaš pravega promocijskega pristopa, pa si lahko še tako dober, te enostavno uporabniki ne vidijo. Ne. Tako da v ta projekt zdaj res vlagamo ogromno energije, ogromno znanja in ogromno sredstev. Po drugi strani pa seveda tudi filmska produkcija ne stoji. Prihajajo nove ideje, zvorijo novi temeljni za nove realizacije in tudi v prihodnje bomo zagotavljali, da je filmska produkcija tudi vnaprej. Ne. Tukaj tako govorimo o širokem, obsežnem delu, kaj vse storili, kaj delate, koliko vas je zaposlenih potem v studiju Vrtinec? Ja, zaposleni smo trije za nedoločen čas, v rednem delovnem razmerju. Je pa res, da, ko se udejanja večji filmski projekt, takrat imamo od sodelovcev tudi preko 100. To so pa pretežno avtorski sodelovci, to so avtori prispevkov, so avtori, potem to so pač vsi tisti, ki pripomorejo k realizaciji filma, različni sektori. Primož Kastelic, sedaj po približno 20-ih nekaj manj letih, odkar ste se podali v to ustvarjalnost filmsko, vam je žal. Razmišljate kdaj, če bi končali ti študij ekonomije, pa bili ekonomist, da bi bilo življenje lepše, lažje? Ne, iskreno povedano, mi ni žal. Ne. Nikoli mi ni bilo žal. Ne. Ker če bi šel v druge vode, mogoče ne bi mogel udejanjati tako svoje radovednosti. Ne. Ravno ta radovednost je zame mati modrosti, ki me je vedno vodila naprej. Ne. In tukaj sem res imel velike možnosti, da sem spoznaval ljudi, ki so pomagali meni, katerim sem pomagal jaz. In je res, ne bi se podal v druge vode. Nikoli mi ni bilo žal res. Ja. Ta ustvarjalnost, ta vsak dan drugačen, vsako leto drugačno, drugačen jutrišnji dan je tudi izziv, ki človeka vodi naprej. Pa če skleneva ta najin pogovor, če se gledamo v Sloveniji, čeprav danes gledamo že bolj globalno v Evropo in v svet, je prostora za mlade, ustvarjalne ljudi na področju filmskega ustvarjanja? Prostor seveda je, ampak kako je pa ta prostor prijazen, to je pa zopet drugo vprašanje. Ne? Zdaj, jaz sem prepričan, da po finančni plati se v prihodnjih 5 letih kaj bistvenega ne bo spremenilo. Ne? Sofinanciranja bodo vedno bolj težavna, zato ker je proračunska luknja prevelika. Vsi vemo, kje se reže. Reže se tudi pri kulturi, reže se v zdravstvu, reže se v šolstvu, ampak kar je povsem samoumevno. Ne. Mladi bojo mogli biti usmerjeni v tujino. Ne. To je preboj v tujino in mora biti zdaj edini cilj. Ne. Primož Kastelic, direktor in producent studija Vrtinec, Novo mesto. Jaz vam želim še veliko ustvarjalne volje, veselja pri tem delu in tudi uspehov. Lepo je videti, da ob vsem tem, po vseh teh letih z optimizmom gledate naprej. Pa srečno. Hvala, enako tudi vam želim. Vam, drage gledalke, dragi gledalci, pa le še hvala za pozornost in lep, prijeten preostanek večera. Filmov imam veliko tukaj okrog sebe, poiščite še vi kakšnega in si polepšajte večer ali pa spoznajte še kaj novega, podrobneje o tistem, kar niste vedeli.